najvišjih priznanj sklada za leto 2012 odlikuje odlično strokovno znanje, ustvarjalnost, izjemne organizacijske sposobnosti in velik pedagoški žar, ki so potrebni za uspešno delo ljubiteljskih kulturnih društev. V svojem imenu in v imenu Javnega sklada za kulturne dejavnosti se jim še enkrat zahvaljujem za neprecenljivi prispevek v ljubiteljski kulturi in jim želim še mnogo ustvarjalnega navdiha. Glede na rezultate, ki dosega s svojimi
konstatacijo. Nagrajenci, kateri bomo sedaj podelili odličja, pa se poleg izjemnih dosežkov odlikujejo še po organizacijskem delu. Njihova odličnost se kaže v razvijanju novih oblik in vsebin delovanja.